Tekle pa zgleda negovan računalnik oziroma trafo na računalniku. No, Asus brez strani. Tale ni bil spucan, odkar je bil kupljen. In pol pride do statike, pregreva se in rikne. To je to. To je to. Neki beštajn delo bomo dol pobrali, tele kablovi bomo naredili. En star računalnik z novo opremo. Tole je glavni nadzorni, a ne Asus. To je to. To je to. To sem ga kupil od prijatelja, bivšega. Svinjarija.